Najprej bomo poslali našega sogovornika dr. Avgusta Mencegerja za kratek uvod v zgodovino Radovljice. Čisto na kratko bom predstavil Radovljico. Glejte, ogledali si bomo razstavo tu pod temi oboki, ki ima naslov Naše staro mesto Radovljica skozi stoletja. Radovljica nekje, če vzamemo Linhartov trg, je bil leta 1300 ravno tako velik kot sedaj. Samo na tem trgu so bile hiše lesene, na drugi strani, kjer je sedaj graščina, pa je bila utrdba. In na teh slikah bomo to lepo videli. Ker pa je zanimivo v tej zgodovini Radovljice, pa mislim, da je premalo poudarjeno, je pa to, da je leta 1462 papež Pij II. Zgornjo Gorenjsko, to se pravi sedanjo, približno sedanjo Radovljiško dekanijo, priključil ljubljanski škofiji. Vzel jo je, oglejskim patriarhom in jo priključil ljubljanski škofiji. To dejanje je bilo približno tako pomembno kot Slomškov prenos škofije v Maribor. Najbrž bi tu, če ne bi bilo tega dejanja takrat, če ne bi bilo te priključitve, bi morda mi danes celo govorili italijansko. Tako je pa to del Slovenije in je bilo takrat eno pomembno dejanje za to, da je Slovenija danes takšna, kot je. No, zgodovinsko gledano, Radovljica se prvič omenja sredi 19. stoletja. Ja. Kaj takrat je bilo to cerkvena organizacija, kdaj pa potem so prvi graščaki in kako ta zgodovina cerkvena in svetna nekako korakata ramo v brami. Prvi graščaki so bili Ortenboržani. To so bili koroški grofje, ki so dobili to v posest, Radovljico in vsta del Gorenjske in so tu gospodovali kar nekaj časa. Zgradili so tri gradove in sicer Pusti grad, kjer so danes ruševine, potem grad Kamen, kjer so tudi ruševine, vendar je še veliko ohranjenih teh ruševin, tako da je še zelo impozanten, in pa to našo graščino, ki so jo iz Trnave kasneje predelali v tole graščino. Od koga so pa dobili tele plemiške naslove? Ja, takrat so gospodovali že Habsburžani, mislim, da so takrat že Habsburžani bili, Ortenboržane so potem nadomestili grofje Dietrichsteini. Dietrichsteini so bili tukaj gospodari do časa reformacije, ko se je v Evropi veljavilo načelo cuius regio, eius religio in takrat so se Dietrichsteini preselili iz Radovljice na protestantsko območje. V Radovljici so pa potem zavladali grofje Turni v Alsasina, ki so prišli iz Francije v Italijo in potem v Radovljico. Ti grofje so gospodovali vse do druge svetovne vojne. In kapela na pokopališču, ki jo sedaj župnija obnavlja, je nekje bila njihova last in tudi njihova grobnica. Kako pa cerkveno pravno, kako je Radovljica bila najprej pražupnija, kaj bo potem? Radovljica oziroma pražupnija se je priselila iz Rodn in to v času Ortenboržanov in postala pražupnija, ki je obsegala kar nekaj sosednjih župnij, od Krope pa do Mojstrane pa do Rateč in mislim celo do Bele peči na italijanski strani. Danes ta pražupnija približno pokriva meje dekanije, ki je največja dekanija v ljubljanski škofiji in verjetno tudi v Sloveniji in obsega kar 25 župnij. Kako pa je bilo sodelovanje med cerkvijo in pa temi rodbinami in graščakov? Razen v času reforme. Ja, znano je, da so ti grofje Turni
bile zelo naklonjeni cerkvi, tudi v cerkvi so še danes sledi, ki kažejo, da so imeli poseben kor in da so na ta kor prihajali po lesenem mostičku, mostovžu iz graščine direktno na ta kor. No, v gospodarskem smislu pa kaj je bila skozi dejavnost, v česa so živeli ljudje tukaj? Veste kako je, tu so bili različno. Nekaj časa so bili prevladovali obrtniki in ko so Ortenburžani naselili tukaj svoje ljudi, so jim ti že začeli se ukvarjati z obrtjo. V teh hišah, ki so danes zidane, so oni imeli svoje delavnice, na drugo stran delavnice so imeli vrt in potem kasneje, ko je Radovljica postala utrjeno mesto, se je ta vrt razširil do obzidja. Ob obzidju pa ni smelo biti hiš zaradi obrambnih razlogov. In danes gospodarska dejavnost je to malo obrt, večji obrtniki, kakšna tovarna? Je zelo različno. V občini je nekaj zelo uspešnih tovarn, ki nekje zaposlujejo veliko število ljudi. Še več je pa obrtnikov, ki delajo prav različne stvari od tega, da delajo oblačila za olimpijske tekme in podobno. Skratka, cela vrsta različnih dejavnosti. Ja. Tudi turizem, posebno zadnja leta, se je izredno razširil in v lanskem letu, če se ne motim, smo imeli 250 tisoč nočitev. To je pa lepo število. To je lepo število, letos pa kaže, da bo bistveno več. Nekateri domačini so svoje stare hiše preuredili. Recimo hotel Vitranc je bila hiša skoraj v razpadanju. Sta jo dva domačina lepo obnovila in je danes butik hotel z 10 sobami. No, kakšne so pa še drugi pomembni dogodki, recimo zdaj najnovejši, slišali smo, da v Poljčah se porodila ideja o samostojni Sloveniji. Ja, v Poljčah je pravzaprav spočetje Slovenije. Tam je Demos na svojem sestanku sklenil, da postane Slovenija samostojna država. Ste vi bili tam? Jaz sem bil tam kot poslanec v prvem parlamentu. Takrat so me zbrali občani te velike občine, ki je obsegala takrat Bled, Bohinj in Radovljico. Ja, jaz sem konzervatorka, umetnostna zgodovinarka. Na Zavodu za varstvo kulturne dediščine Slovenije območne enote Kranj so zaposleni dve umetnostni zgodovinarki, ki pokrivava vsaka polovico našega terena. Jaz recimo sem zadolžena za mestno jedro Radovljice, mestno jedro Kranja in pokrivam tudi območje Bleda ter okrog 110 cerkva in 13 gradov, pa še okrog 1000 kapelc in znamenj. Ja, trenutno se obnavlja v mestnem jedru hiša tukaj v bližini župnišča na Gradiški cesti, so bila upravljena raziskava, gotovili smo, da je hiša vsaj iz treh faz. Predvidevamo tudi prenovo hiš, kateri so bile šolske sestre, ker je dobila zdaj dva lastnika. V prvem delu bo lekarniški muzej, v drugi del bo za turistične namene. No, cerkev svetega Petra je k sreči zaključena, na fasadi nas čaka še gotska freska svetega Krištofa, ki je precej izgubila, ampak mislim, da jo bodo restauratorji še do te faze restaurirali, da bo berljiva. V jeseni se pa začne še obnova hotela Linhart, tukaj na Linhartovem trgu, ki v njej že, v hotelu je že 10 sob urejenih, bo pa še obnova fasade, na njej sta tudi dve freski in želim, pripravili smo na zavodu že en tak mini restauratorski program, da bi v enem paketu, pač v določenem razdobju, restaurirali vse freske na meščanskih hišah v mestnem jedru, vključno s Krištofom na cerkvi, tako da bi, ker so že potrebne obnove, namreč Radovljica se je začela obnavljati v 70-ih letih prejšnjega stoletja, freske so bile restaurirane, ampak takrat so bili še bolj, tudi ni bilo toliko materialov, tako da so potrebne ponovne obnove. Se pravi, da potem ta trg tukaj v Radovljici je umetniško zelo obdelan.
Ja, poleg same arhitekture so še ti likovni poudarki, bodi si v obliki šivanih vogalov, kot jih vidimo tudi tukaj, renesančni v glavnem, tudi na zdaj, ki je bila obnovljena hiša ob Linhartovi rojstni hiši, Linhartotok 5-6, smo tudi starejšo fazo najdeli, renesančno, se pravi 16-17 stoletje, to je bilo zelo slikovito mesto, ampak potem je v 30-ih letih 18-19 je pogorela Radovljica in so takrat večino fasad preplastili. Ne, tako da se originalni ometi še so hranjeni pod temi klasicističnimi fasadami, no tudi na graščini smo najdeli starejšo plast črne arhitekturno poslikavo črno z rdečimi obrobami. Zelo slikovito mesto, se pravi, ne samo zaradi arhitekture, ampak tudi zaradi teh likovnih podarkov, fresk in arhitekturnih poslikav. Tu smo sedaj pred delom utrdbe v Radovljici, v katero stoletje sega ta dejavnost, da je Radovljica bila tudi obrambno središče tega področja. Tu, kar tukaj vidite, je obnovljen obrambni stolp iz predturških časov, tam nekje iz 16. stoletja. Ko smo obnavljali cerkev, smo obnovili tudi ta stolp. Ob tem stolpu pa so v času druge svetovne vojne zgradili nemški bunker, ki je bil povezan s hodnikom, s tem stolpom, in tukaj so 3 leta prebivali nemški vojaki. Se pravi, da je služil kot obrambno objekt do konca druge svetovne vojne? Seveda ta stolp oziroma ta ne trdnava, bolj obrambni stolp, je bil del obzidja, ki je obdajal Radovljico. Radovljica je bila v 15. 16. stoletju zelo dobro obzidano za tiste čase, kar veliko mesto, kar dokazuje tudi obzidje, ki je na posameznih delih, ko gremo okoli mesta, še dobro vidno. Tudi trdnava, bastion, ki je sedaj obnovljena na južni strani mesta, dokazuje to, kajti srednjeveška mesta so imela na vhodu v mesto vedno eno malo iz obzidja oddeljeno trdnavo, da so lahko streljali na mestna vrata in s tem branili mestna vrata. Tako da Radovljica je nekje zelo stara, jaz mislim celo premalo raziskano, kaj vse je tukaj bilo. Je pa zanimiva in mislim, da vsako leto kaj novega odkrijemo. Kako pa ste prišli na to idejo, da ste dali en tak zgodovinsko religiozno razsežnost tej utrdbi v zadnji obrambni liniji? Veste, kako je bilo? Pred 20 leti je tukaj, kjer sediva, bilo smetišče. Bunkerja nismo smeli podreti, ker je spomenisko zaščiten in treba je bilo nekaj dati v ta bunker. In takrat sem župniku Drolcu predlagal, da bi dali tu v ta bunker neko kapelo, in sicer sem rekel, bi jo posvetil sveti Edith Stein. To zaradi tega, ker sem mislil, bunker je simbol trpljenja. Ona je umrla kot, rekel, mučenka, sodobna mučenka. Poleg tega sem pa si zamislil takole, sveta Edith Stein je nekje simbol trpljenja evropske ženske 20. stoletja. Judovsko dekle, intelektualka, sestra Nuna pravzaprav in na koncu umre v Auschwitzu. Sem rekel, to bi prav lepo pasalo sem, posebej še zato, ker jo je papež posvetil v svetnico in zavetnico Evrope. Slovenija je pa prav takrat se pripravljala na prevzem predsedovanja v Evropski uniji in sem nekje rekel, čast tega predsedovanja bomo pa odprli to kapelo. A so prišli kakšni ugledni gosti iz Evrope v času predsedovanja? Ja, ne vem niti,
po kakšni liniji se to dogajalo, vendar je na otvoritev prišel predsednik parlamentarnega sveta Evrope, René van den Linden, in je bil on prvi gost oziroma častni gost v tej kapeli. On je nekje prišel prav s potnim nalogom, na katerem je pisalo obisk kapele svete Edith Stein v Radovljici. Sveti duh, večna ljubezen. Si ti pesem ljubezni in svete plahosti, ki vekomaj doni okrog Božjega prestola, ki združuje v sebi čisti zven vseh biti. Sozvočje, ki glavi ude pripoji, v tem prav vsakdo presenečen najde svoje biti, skriti smisel in vriskajoč izlije v svojem žuborenju. Sveti duh, večna radost. No, sedaj gremo v naslednji objekt. Tukaj smo pred taverno. Vidimo, da je vhod poseben, debel zid je. No, tu smo zdaj v objektu taverna, prosim. Ja. To je stolp, star približno 500 let. Zgrajen je bil takrat, ko je bila zgrajena cerkvena ladja. In dolga leta sploh niso vedeli, da je to prostor, ker hiša znotraj izgleda drugače kot zunaj. Je pa tukaj ena freska, stara prav tako 500 let, ni lepa, je pa poučna, ker vidite, ni svetega Jožefa, ni Marije, ampak so neke vrste kozarci pa bokal. Župnik je namreč tukaj imel več kot 100 let pravico, da je prodajal vino. In zato smo ta prostor sedaj, ko smo ga odkrili, ko se je odkril ta čudovit portal, gotski portal in to čudovito okno, to se je odkrilo čisto slučajno pri obnovi župnišča, smo ta prostor imenovali taverna. In v tej taverni so slike, ki so zanimive zato, ker so naslikane z rdečim vinom. In to samo s tremi slovenskimi rdečimi vini, Refošk, Merlot, Teran. Naslikal jih je Branko Čušin, oče tega znanega igralca Grega Čušina. Naslikal jih je pred 15 leti in so še vedno tako lepo ohranjene kot takrat, ko so bile naslikane. Uporabil je eno posebno tehniko izhlapevanja vina, da je dobil različne nijanse. Te slike predstavljajo kraje v Vipavski dolini, odkoder to vino izhaja. Tukaj na desni moji imate Piran, to se pravi, je najbrž tisto vino Refošk. Tukaj se pa zgodba seveda konča z zadnjo večerjo, kjer Jezus blagoslovi vino. V zgornji vrsti, tukaj, imate najprej Matija Vertovca. To je bil duhovnik v Šentvidu nad Vipavo. Bil je prosvetlitelj, ni bil samo duhovnik, ampak je tudi navduševal matere, da morajo cepiti otroke in podobno. Med drugim je napisal tudi prvo strokovno knjigo o tem, kako se vzgaja vinska trta. Vinoreja jo je imenoval. Njegov prijatelj je bil Prešern. Tukaj ga imate. Prešern naj bi zdravljico napisal takrat, ko je bil pri njemu na obisku. To je skoraj zgodovinsko dokumentirano, ampak kot mi je razlagal Branko Čošin,
je takrat prišel na obisk tudi Slomšek, Prešernov sodobnik in prijatelj, in Slomšek je takrat napisal: "En hribček bom kupil."